Igor Akrapovič je ustvaril svetovno blagovno znamko, ki je danes pojem v motociklizmu in avtomobilizmu. V svetu trenutno praktično nimajo konkurence, saj si vsi želijo sodelovanja z njimi. Ali pa dvigniti sodelovanje na višji nivo, tako da bi načeloma lahko zrastli že sedaj mogoče skoraj za 80%, če bi hoteli vzeti te posle. A jih ne bodo, ker doma ni pogojev za takšno rast, še dodaja. In to je eno ključnih vprašanj, ki jih bo morala država rešiti v prihodnje, če želi dvigniti nivo odličnosti, opozarja ivanški župan Dušan Strnad. Skupaj z državo pa moramo najti rešitve še za izobraževanje in za zaposlovalci za zaposlovanje. Mladi bi namreč radi ostali in delali doma, a je za to vse premalo posluha, pa je ugotavljal trebanski župan. Mi bi radi, da ta zmagovalna miselnost prevodre tudi med mlade. Varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer pa odličnost vidi v prav vsakem posamezniku. Vsi, ki nekako stremimo k cilju, ne glede s čim se ukvarjamo, smo lahko odlični. Odličen si, če se izboljšuješ. Napredovati na vseh ravneh in graditi odličnost za boljšo prihodnost držav povezave je ena ključnih usmeritev Evropske unije. Ja, odličnost na vseh nivojih, nikoli ne moramo biti zadovoljni, vendar je dobro čutiti, da se dejansko odvija tako na lokalnem, regionalnem, kot tudi na evropskem nivoju. Ker le na ta način vsi skupaj ustvarjajo uspešne zgodbe in prispevajo k dvigu odličnosti življenja, bodi si doma, bodi si na tujem.